Občina Žalec je zaključila izgradnjo oziroma obnovo treh cestnih odsekov. Cesta v dolžini 600 metrov mimo Inštituta za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije v Žalcu proti podjetju Omko Phoenix je bila v zelo slabem stanju. Novembra je bila zaključena popolna rekonstrukcija tega zelo dotrajanega cestnega odseka. Vrednost investicije znaša 172 tisoč evrov. Z ureditvijo pa je cesta uporabnikom bolj prijazna in, kot je še pomembneje, varnejša. Druge rekonstrukcije je bila deležna cesta proti Ponikvi, natančneje od Velike Pirješice proti Studencem. Gre za projekt vreden 175 tisoč evrov in za kar 900 metrov dolg cestni odsek. Dograjena in dokončana pa je bila tudi začasna povezovalna cesta med Gotovelsko cesto in priključkom proti Hoferju v Žalcu. V preteklih dneh so dokončali in s tem uredili 100 metrov dolg cestni odsek skupaj s križiščem, dogradili pločnik in parkirišča za uporabnike novega vrtca Žalec Zahod. Pobarvane so že tudi talne označbe, odprtje ceste pa načrtujejo v prihodnjih dneh.